Kajti tudi privat, zasebne hiše omejijo javni prostor, ga sooblikujejo, naredijo neko vrsto meje, do kam gre ulica, trg. Recimo, dober urbanist prepreči razvoj slabih hiš, ne, ali objektov, hkrati pa ne vzame kreativnost kolegu arhitektu ali pa kolegu v podrobnejšem merilu projektantu hiš, da vzpostavi dobre pogoje za ogled, se pravi svetlobo ali odsotnost svetlobe ali transparentnost ali neko vmesno varianto, spušča noter difuzno pasivno svetlobo in omogoča razstavi, da se razbohoti ali umetniku, da se v dobri luči, če ima dobre izdelke, predstavi. Ampak razmišlja o celoti kot učinku in součinku, ko bi rekel, sosednjih intervencij ali objektov, ne? Dobrodošli v novi epizodi podcasta Dimenzije doma. Danes bomo z direktorjem podjetja Supa, Aleksandrom Vujovićem, govorili o tem, kako arhitektura, urbanizem in prostorske intervencije skupaj tvorijo celosten pristop k oblikovanju prostora. Pogovor bo pokazal, kako premišljeno načrtovanje in strateški posegi ustvarjajo funkcionalne, trajnostne in prijetne prostore, tako za posameznike kot tudi skupnosti. Aleksandar, lepo pozdravljen. Lep pozdrav, živijo. V prejšnjih epizodah smo podrobno govorili o arhitekturi, urbanizmu in intervencijah posamezno. Danes pa me zanima, kako vsa ta področja združujete v svojih projektih in kaj to pomeni za naročnike v praksi? Ja, naročniki vedno pridejo z konkretno željo, ne, z enim merilom in enim programom, ne. Se pravi, po domače potrebujem stanovanje, hišo, poslovne prostore ali naselje, ne, ali urbanizem, ali intervencijo, ne, nek poseg v že izdelano okolje, ne, mikrookolje. Tako da se vedno z istimi principi prilagodimo merilu in črpamo iz čim širšega in čim več plasti konteksta nam je na voljo, tem bolj veseli smo in je list, se nam zdi manj nepopisan, ko začnemo, ne, kreirati neko rešitev. Pa lahko podaš primer, kjer so se vse tri discipline združile in igrale ključno vlogo pri doseganju končne rešitve prostora? Ja, težko, ne, kajti danes se ne naročajo več stvari pri enemu, ko bi rekel, pri enemu projektantu od loga do mesta, ne, kot so v prejšnjih stoletjih imeli možnost delati naši kolegi. Izpostavil bi samo recimo Ravnikarja v 20. Ali Plečnika v zgodnjem 20. stoletju, ne, ki pa so res bili vse široki in vse prisotni oblikovalci, tako izdelkov kot prostora. Pri nas ponavadi prideš v zgodbo na neki stopnji. Ali jo pričneš z nekom, pa nekdo drug nadaljuje, recimo, ne, urbanizem, pa nekdo drug dela hišo, arhitekturo, pa tretji intervencije, ali te povabijo na katerikoli izmed teh stopenj in ti v bistvu reagiraš v mislih z obstoječim in bodočim naslednikom ali sodelavcev, ne. Tako da danes so kompleksnejše in bolj specializirane, pa tudi fragmentirane naročniško in s pooblastili ali mandatom določene faze projektiranja. Zdaj, omenil si, da razmišljamo tudi na naslednje, ko bojo tukaj delali, bom rekel, lokaciji kot taki, ne. Kaj je tisto, ko naredi razliko, a je zdaj projekt nek povprečen ali pa ne vem, to je pa dober premišljena stvar, da smo mi pripravili teren nasledniku? Ja, recimo tukaj se bom uprl na razmerje med urbanizmom pa arhitekturo, ne. Recimo dober urbanist prepreči razvoj slabih hiš, ne, ali objektov, hkrati pa ne vzame kreativnost kolegu arhitektu ali pa kolegu v podrobnejšem merilu projektantu hiš ali objektov. To pomeni, da ne pride do nekih ekscesov, hkrati se pa lahko nastane
nekaj več od samo z urbanističnimi predpisi podanimi smernicami en in isti objekt v ponovitvah. Ne. Tukaj se mi zdi, da mora urbanist razmišljati o arhitektu, hkrati mu pa onemogočiti, čeprav je tudi ta naslednik odgovoren prostorski projektant z licenco, onemogočiti neke bodisi namerne ali po nesreči škode v prostoru, ustvarjanje škode v prostoru. Ne. Podobno je recimo, če gremo na naslednje merilo, arhitekt, ko projektira neko galerijo ali muzej, je fajn, da v bistvu je kljub temu, da je to ponavadi pomembne stavbe in so lahko ekspresivne, je fajn, da se zadrži toliko, da sama hiša ni prisotnejša od razstavnih umetnin notri ali ob njej, če govorimo o forma vivi, o odprtem prostoru, ali recimo galerija, muzej v notranjem prostoru, da vzpostavi dobre pogoje za ogled, se pravi svetlobo ali odsotnost svetlobe ali transparentnost ali neko vmesno varianto. Zato recimo mi ni blizu Guggenheim muzej v Bilbao, čeprav je remek delo, ko bi rekel, pred kratkim preminulega svetovnega arhitekta Franka Gehryja, kjer je v bistvu sam po sebi večja, vsaj po mojih izkušnjah obiska večkratnega tega prostora, je večji kip od kipov, ki so ob in v njem, je večja, bolj kriči v prostoru kot umetnine, manj pušča prostor ali je manj paspartu podlaga razstavljeni umetnosti. Na drugi strani bi pa pohvalil recimo muzej v Bregenzu, ki pa z neko inovativno je neka škatla, ki pa ni samo to, z inovativno vstopom projektivo svetlobe, ki je med etažami, spušča noter difuzno pasivno svetlobo in omogoča razstavi, da se razbohoti ali umetniku, da se v dobri luči, če ima dobre izdelke, predstavi. Ne. Če gremo še naprej, se mi zdi, da prostorska, da tudi nekdo, ki razporeja bodisi začasne ali trajne prostorske intervencije, razmišlja tudi ne samo kako bi rekel, metanju predmetov v prostor, ampak razmišlja o celoti kot učinku in součinku kako bi rekel, sosednjih intervencij ali objektov, in omogoča tistemu, ki oblikuje posamezen objekt, mini intervencijo, dovolj svobode, hkrati pa vključuje ga v neko meaningful ali pomembnejšo, večjo celoto. In po tej analogiji gremo lahko s primeri dalje in dalje. V začetku odgovora si rekel, da ne naredimo slabe hiše. Zdaj, ne vem, kaj to za vas pomeni? A je to, ne vem, da smo preveč fokusirani sam, ne vem, na en prostor ali kos zemlje ali ste kaj druga mislili s tem? Ste me dobili, ja. Uporabil sem nevaren izraz, dobra ali slaba hiša. Jaz sem še dovolj star, da sem imel privilegij biti med drugim tudi študent profesora Vojteha Ravnikarja, ki nam je rekel, da dobra hiša zanj ne obstaja kot pojem, to se spomnim v drugem letniku študija. Pa vendar obstajajo neki kriteriji, Jaz predvsem bi popravil to izjavo v škodljivo ali neškodljivo hišo, dobra pa v pogojnem smislu koristna tako za uporabnika navznoter, kot za prostor navzven. Kajti tudi zasebne hiše omejijo javni prostor, ga sooblikujejo, naredijo neko vrsto meje, do kam gre ulica, trg, do kam je javni, kje je poljavni, kje je pa zasebni prostor. In dobre hiše to počnejo in so vplivajo na med seboj in tudi na javni prostor. In to je tisto, kar pridemo v neko naselje, pa del mesta, pa v tujini, ki gremo na ekskurzijo, ker rečem, wow, tukaj se pa fajn počutim. Ampak v bistvu ne vemo čisto zakaj, niti ni zaradi balustrade ene ograje, niti ni zaradi tlakovanja ceste, ampak je v bistvu zaradi nekega skladja,
med vsemi elementi, za katere so odvisne vsi nivoji odločanja in projektiranja, da v bistvu delujejo skupaj in sinhrono, tudi skozi daljši čas. Ne. Se pravi, tista podzavest naša, ko niti ne vemo zakaj, ampak res sem ta prava energija je. Ponavadi je razlog za to in je razlog tudi konkreten. Ja. V proces morate tudi vključevati naročnike oziroma skupnost, da prostor postane resnično njihov in uporaben za vse. Na katerih bi rekel nivojih jih vi imate zraven prisotne? Ja, koga? Naročnike? Naročnike. Naročnik v bistvu mora biti vse skozi prisoten. Mislim, dobro je, da je, ne? Kajti na koncu bo on to plačal, ne? In on bo to uporabljal. Obstaja pa velika nevarnost, da nekateri kolegi lahko hitro pa podpademo, vsi smo podložni temu, pod nekim risanju po nareku. Ne? Jaz nalaž uporabljam te 3 besede skupaj, kar pomeni, da degradiraš projektivo ali ustvarjanje na risanje in degradiraš razmišljanje o različicah, prilagajanje kontekstu, upoštevanje in kreativno interpretiranje naročnikovih želja in še izboljšanje njegove dodane vrednosti izdelka na koncu v bistvu narek. Ne? Kajti, če bi naročnik te ne bi potreboval, če bi bil arhitekt in že to je kolizija biti naročnik in projektant in uporabnik in plačnik v isti osebi, in to sem enkrat samo sprobal in videl celo kompleksnost tega pri lastnem domu. Drugače on ponavadi neke druge profesionalnosti in ti mora zaupati. Ne? Se pravi, on mora biti na koncu zadovoljen z izdelkom, ampak izdelek je omejen s pravili stroke, okolja, zakonov in pravilniki nekega konteksta, nekega kraja. Hkrati pa moraš biti dovolj inovativen, da je v bistvu poseg več kot preprosta združitev posameznih kako bi rekel, opek ali betonskih plošč, ne, v neko dodano vrednost, v katerem se dobro počuti, ker počuti, da je dobil dovolj za svoj vložek in da vidi v bistvu potencial bodisi v fleksibilnosti, bodisi v užitku definiranosti nekega prostora, ki pa ne moti okolice, ampak jo sogradi. Ne. Aleksandar, najlepša hvala za vaš čas, za današnji pogovor. Mislim, da smo v teh epizodah se dotaknili kar nekaj novih področji, v katerih, bom rekel, povprečen človek ne sliši veliko oziroma večkrat jih ne sliši. Hvala tudi vam, dragi poslušalci, da ste bili z nami v tej epizodi. Če imate kakršnokoli vprašanje na katero temo, ko smo jo razglabljali, vas vabim, da pišete na info@plasart.si. Z veseljem odgovorimo v mailu. Če vam je pa bila epizoda všeč, vas vabim, da podcast ocenite, ga delite z drugimi in se nam pridružite v prihodnjih epizodah, ker bomo še naprej raziskovali nove dimenzije doma.